V ponedeljek je ptujske ulice in trge zasedel prvi tradicionalni sejem v letu, Jurijev sejem. Jurijev sejem je po tradiciji uvodni izmed treh sejmarskih dogodkov na Ptuju. V času okrog 23. aprila se zato vsako leto na mestnih trgih in ulicah zberejo številni prodajalci iz Slovenije in tudi tujine. Letos teh organizator javne službe Ptuj beleži manj, čemur je botrovalo napovedano slabo vreme. Tako se je sejma po rezervacijah udeležilo približno 60 sejmarjev iz celotne Slovenije ter okrog 40 preprodajalcev stare robe. Ponudba je bila tudi tokrat zelo raznolika, saj se je na enem mestu našlo vse, od oblačil, obutve, starin, tehničnih pripomočkov, igrač, seveda suhe robe, pa tudi raznoraznega kiča.